Ja, nas je več, da te hočem. A daj, če bi slepa ali pa gluha, bi mi bilo to jaz. Če si proti cerkvi, si razsvetljen. Če si študent, ki meče granitne kocke na parlament, si upornik. Vse ti smetna kurat, samo cigani in pedri ne. A veš, kaj je to? Mislim, to, no. Lahko imamo recimo pomivati posodo v tabli. Ja, ali pa smo inženiri prnesa, ne? Vse plače ista. Enkrat smo povozili otroka. Kaj ste? Bolj naredili? Nič. Naprej smo se odpeljali. Mi si itak na smrti. Mreš šele, ko si star in bedni.